Res cenim, da si mi pokazal pot do Feniksovega gnezda, Spike. Vse zate, Rarity. Poleg tega sem nameraval obiskati Pivija. Res je bil odličen ljubljenček. Ne morem si zamisliti, zakaj si ga osvobodil. Feniksi niso domačeni. Celo v divjini se radi držijo zase. No, res so čudoviti. Nekaj njihovih peres bo dodalo ravno dovolj barve v mojo zadnjo. Spike, kaj pa počneš? Nič. Je kaj narobe s tvojim obrazom? To je luskavica. Ni čarobna, kot je klic gospodarja zmajev. Samo rdeča je in srbi in sramotno je. Dragocene hlače. To je res videti neudobno. Ampak celo jaz od časa do časa dobim kakšno nepravilnost. Tega se ti ni treba sramovati. Lahko bi obiskal Zekoro. Izdeluje kremo, ki dela čudeže. Samo ne vzemi šampona. Tam so Pivijevi starši. Ampak ne vidim Pivija. Mogoče se je izselil. Vsak poni mora nekoč zapustiti gnezdo. Mogoče bi moral čim prej obiskati Zekoro. Ne bi rada še kdo vidi tole. Poleg tega prepričan sem, da bo bolje, ko se dobro naspim. Ne morem verjeti, da še vedno spiš. Samo še 5 minut. Skoraj poldne je in obljubil si, da mi boš danes pomagal pri učni uri. Poldne? Wow, spal sem kot kamen, kar me spomni. Vse to spanje je verjetno pozdravilo mojo luskavico. Če dobro pomislim, pa raje pojdi nazaj spat, če želiš. My little pony, my little pony. My little pony. I used to wonder what friendship could be. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete to have mine. Do you know you're all my very best friends? Spike, kaj pa počneš? Skrivam se pred svojim groznim obrazom. Prepričana sem, da je občutek grozen, ampak to je samo izbruh, to ni konec sveta. Ti že lahko to rečeš. Tvoj obraz ni prekrit z rdečimi srbečimi lisami. Včasih sem imela grozne izbruhe. Vsakič, ko sem imela zaključni izpit pri Celesti. Ona pa verjetno še nikoli v življenju ni imela izpuščaja. No, jaz ne hodim v čarobno šolo. Ne, ampak te reči so lahko povezane s stresom. In včeraj si cel dan preživel z Rarity. Kaj bi lahko bilo stresno pri tem? Lahko bi šel k Zekori, izdeluje kremo, ki... Dela čudeže, slišal sem. Ampak ne bom zapustil gradu, dokler moj obraz ne bo spet srčkan. Prav, ampak vseeno mi boš pomagal pri današnji učni uri. Element radodarnosti in njegova pomembnost v povezavi z drugimi elementi harmonije. Moja lekcija! Ne vem, kaj se je zgodilo. Doživel sem nenaden izbruh. Slabe prebave. Tako mi je žal. Je že v redu. Mislim, da lahko napišem novo lekcijo iz svojih zapiskov. Veliko jih imam. Lahko ti pomagam pri tem? Mogoče bi moral vseeno zapustiti grad in oditi nekam, kjer ni tako vnetljivo. Hej, pozdravljen, nelepotec. Spike! Joj, kako zanimivo si se oblekel. Zelo moderno. Mislim, da bi Shadow spet odobravala. Hvala. Ampak zanima me, če bi lahko snil tole. Kaj? Prosti, moram boš povedati glasneje, moja ušesa so malo zamašena ali kaj takega. Stvar je v tem, da potrebujem modele za svojo novo obliko s Feniksovimi peresi in nihče drug ni prost.
Oprosti, Rarity, ampak jaz sem cel dan zelo zaposlen z ogledi šole. Res? Mislila sem, da jaz danes vodim oglede. Ono očitno neprost dan. Vuhu, juhu. Učilnice so v tej smeri, spalnice v tisti smeri, toaletina pisarna je tam gor, to je fontana. Bi lahko malo upočasnil? Oddaleč smo prišli, da bi videli šolo. Ne bi rad česa zgrešil. Oprostite. Je kaj narobe? Kaj? Zakaj? Ne! Ali imajo vsi zmaji na tej šoli probleme z luskavico? Ne vem. Kaj? Oprosti, a si rekel, da ne ješ? Rekel sem, ne vem! To je šolska knjižnica! Eden izmed najbolj mirnih kotičkov šolskega območja, kjer učenci potiho razmišljajo ali pa se učijo. Kaj? Bi lahko prosim nehal vpiti? Radi bi naredili domačo nalogo in za vpitjem nas motiš. Sem vpil? Ja, pravzaprav res, ja. Res se mi ne sanja, o čem govoriš. Če se skušaš skriti, se moraš malo bolj potruditi. Morala sem samo slediti dimu. Pusti me pri miru. Kaj? Pusti me pri miru. Ne razumem, si rekel sledi svojemu viru? Rekel sem, pusti me pri miru. Wow, videla sem že marsikatero levitev, ampak tvoja je najhujša. Levitev? Zelo boleča luskavica, riganje ognja, nenadzorovana glasnost. Vse to je del odraščanja zmaja. Čestitke! Oprosti. Ne. Zadnjič, ko sem zrastel, sem se spremenil v ogromno požrečno pošast. Požrešnost povzroči velikost. To je popolnoma drugače. Levitev je popolnoma normalna. Vsak zmaj gre čez to. Zelo kmalu boš odšel in se postavil na lastne noge. Zakaj bi storil to? Že celo življenje živiš s poniji? No, v zmajevi deželi družina vrže zmaja ven, ko se mu začne prva levitev. Kaj? Zakaj? Mislim, da je to biološko. Temu rečemo učinek levitve. Sploh ti še nisem povedala za von. Von? Ja, mislim, rada imam svojega brata, ampak en von in sem bila adijo. Ko sva že pri tem. Čakaj, se učinek levitve zgodi tudi po njem? Twilight me je danes že prosila, naj zapustim grad. Kaj, če me bo vrgla na cesto? Kje bom potem živel? Premlad sem, da bi odrastel. Prepričala sem, da boš našel dragulje, katere boš lahko varoval, ali pa vas, katero boš teroriziral, čeprav zdaj, ko so ponji in zmaji prijatelji, ta načrt verjetno odpade. Torej nobeno bitje ne bo hotelo biti ob meni? Tega nisem rekla. Ta von levitve je magnet za predatorje. Tatl črve, hidre, kamene. Zmaji se bojijo kamnov? Kameni! Ogromne plenilske ptice, ki lahko za šalo pomalicajo zmaja, ki se levi. Torej me bo Twilight vrgla ven in edina bitja, katerim se ne bom gabil, me bodo hotela pojesti? Resno, nič od tega nisem slišala. Torej me bo Twilight vrgla ven in edina bitja, katerim se ne bom gabil, me bodo hotela pojesti? Čestitke! Hej, je to mara za pitje, ker imam prost dan in se pripravljena malo kričati. Mimogrede, odkot prihajam po ohratu prelitim sladkorno peno? Ker je zelo zanimiv. Nisem vedel, kam naj grem. Ne morem tvegati, da me bo Twilight vrgla iz gradu. Ali ti ne čutiš nobenih učinkov levitve? Ko
pride do izbruhov, sem videla že vse. Kar pa se tiče vonja, nikar ne tvegajva, ne? Obstaja kaj, s čimer me lahko pozdraviš? To, kar imaš, zdravila ne pozdravijo. Levitev je nekaj, kar vsi zmaji opravijo. Ampak če me kdo vidi ali pa zavoha, bodo tako zgroženi, da se me bodo zavedno izogibali. Mogoče lahko umiliva učinke levitve, da von ne bo zahteval selitve. To je tako sramotno. Vem, da govoriš, ampak govoriš slabotno. Si rekel, da letiš nizkotno? Rekel sem, to je tako sramotno! Če nočeš, da kakšen prijatelj te zapusti, čas je, da se za tvojo glasnost poskrbi. O ne. Zakora, halo, juhu, si tam? Ne smem pustiti, da me Rarity vidi takega. Prosim, ne povej, da sem tukaj. Oh, joj, govori bolj glasno kot ponavadi, kaj ne? Danes imam z volumnom veliko skrbi, ampak povej, kaj še tebi na srcu leži. Oprosti, očitno ničesar ne slišim. Upala sem, da mi lahko pomagaš. Ne vem, kaj se je zgodilo. Šivala sem Feniksova peresa na obleko in na to nisem več slišala lastnega glasu. Feniksova peresa lahko vplivajo na tvoj sluh. Iz vseh mojih izkušenj ti lahko povem, da to ni od muh. Da govoriš, vem samo zato, ker te vidim, da se ti premika usnice. Joj mene, upam, da ta grozen von pripada kakšnemu čarodejnemu zdravilu. Upam, da nisi preveč zaposlena, ampak takoj moram dobiti sluh nazaj. Očitno se pogovarjam sama s seboj, kadar šivam in brez tega pogovora ne morem razmišljati. Preprosto je zdravilo in navodilo je jasno. Kapljica ali dve vsako uho in vse bo glasno. Hvala, rešila si moja ušesa. In ko sem že tukaj, imaš mogoče kremo za luskavico? Spike ima neke težave na obrazu. Še sanja se ti ne. Mislim, da sem nekaj slišala. Tvoje zdravilo že deluje. Krema, ki jo želiš, tamle stoji. Danes si jo marsikatero bitje močno želi. Hvala ti, Zakora. Noče biti nevljudna, ampak mislim, da bi lahko malo prezračila prostor. Rarity odšla je. Skrivati se ni treba. Lahko pa bi nadaljevala zunaj, seveda. Tam spodaj na tleh ne morem pozdraviti tvojih težav, saj tukaj ni ponijev. Pridi, da boš zdrav. Ne skrivam se pred ponji, skrivam se pred tem. Sem pozabil omeniti, da von levitve privlači plenilce? To bi bilo lepo vedeti že prej. Ne obiraj se, tu so že. Poglej! Saj lovijo samo mene. Zvabil jih bom stran, ti pa pojdi pomoč. V to smer, ptica, ptičica. Tukaj je zmaj, ki se levi. Okej, mogoče to ni bil dober načrt. Drevo ni dobro skrivališče. Bodiva raje na tleh. To je možno za večji uspeh. Zakora! Pripeljite jo nazaj! Spike, kaj pa počneš tukaj? Rarity, stran moraš! Ogromen kameni me hoče pojesti! Zakoro ima! Ja, kaj? Ravno kar sem bila pri Zakori, ampak grem zdaj nazaj. Ne morem prebrati teh navodil. Ali piše 2 kapljici enkrat na dan ali 1 kapljica 2-krat na dan. Rarity, nimava časa, po pomoč morava!
Ja, moja ušesa so popolnoma zamašena. Joj, Spike, tvoja luskavica videti če dalje slabše. Izvoli, ravno pravo stvar imam zate. Želim si, da ne bi še ti tukaj znašla se. To, da sva obe tukaj, prav absurdno je. Kaj? Izpusti moja ponija! Spike, kaj pa počneš? Če me moja luskavica ne bi tako srbela in če ne bi bili v neposredni nevarnosti, bi bilo tole zelo sramotno. Nevarnosti? Namenjena sem bila k Zekori, da bi vzela kremo za tvojo luskavico. Nisem vedela, da si... Tik pred tem, da me boje ogromen plenilec, ki ga privlači moj von levitve? Von levitve? Je bila to Rarity? In Zekora, poskušal sem jo rešiti, ampak vse, kar zmorem, je, da se neham praskati za toliko časa, da se umaknem, kot tista ptica napade. To ni prvič, da sem ujeta v kremplje ogromnega groznega bitja, ampak ne postane nič lažje. Končno! Nisem si mislil, da me bo kdaj nehalo srbeti. Kaj se dogaja? Ne morem... Kaj... Kaj se je zgodilo? Sem ravno kar pognal krila? Ravno kar sem izrasla krila! Moram jim pomagati. Ups. Spike, kako si dobil krila? Ne vem, ampak super so! Misliš, da lahko odletiš gor in ga zamotiš, medtem pa jaz osvobodim Zekoro in Rarity? Hej, ogromna kokoš, če imaš tako rada zmaje, pridi pome! Pozdravljen! Vem, da je levitev marsikaj spremenila, ampak vesela sem, da je s seboj prinesla tudi krila. Ja, tudi jaz sem vesela, da imaš krila. To je neverjetno. Nisem vedela, da boš dobil krila. Tako sem vesela zate. Je to mogoče del tiste levitve, katero si jo omenjal? To se je dogajalo z mano. Izbruhi, ognjeno riganje. Levitev se začne, ko je zmaj dovolj star in se začne spreminjati. Želim si, da bi lahko to preprečil, ampak ne morem. Oditi moram. Oditi? O čem pa govoriš? V zmajevi deželi družine vržejo vse zmaje, ki se levijo iz domov. Temu se reče učinek levitve. No, to ni zmajeva dežela in učinek levitve ali ne, nočem, da odideš. Ampak odraščam. Kaj pa, če se zgodi še kaj hujšega? Saj moraš odrasti, ampak ti boš vedno ti. In ne glede na to, kaj se zgodi, bomo to prestali skupaj. Ja, poglejte me! Gremo domov! Saj mi te ni treba več nesti, kaj ne? Zdaj imaš krila. Nova so in ne bi rad pretiraval.
Ne morem verjeti, da bi te kdo od nas poslal stran samo zaradi učinka levitve. Ja. Čeprav so simptomi rahlo moteči in priznajmo si, von ni bil prijeten, te noben poni ne bi kar prenehal imeti rad samo zato, ker odraščaš. Vsak poni doživi spremembe, ampak včasih so spremembe čudovite, kot recimo, da si lahko model za vse dolžine oblek. Malce više, dragec, prosim. Z veseljem pomagam, Rarity, ampak se ti zdi, da so prednosti letenja povezane samo z oblekami? Seveda, da ne, dragec. Letenje je koristno tudi za pomerjanje vlečk, plaščev, hal, jopic kril, minic, dolgih kril. Za Minimax sinhronizira produkcija Falcon.